Spoštovane državljanke, dragi državljani Republike Slovenije. Imamo samostojno državo, mir in lepo deželo. Imamo še mnogo neizkoriščenih možnosti za napredek in razvoj. Imamo tudi težave, zaradi katerih smo zaskrbljeni. Ljubezen do domovine in lastnega naroda nam daje moč, da bomo s trudom težave tudi premagali. Naredili bomo vse, kar je v naši moči, da bo Slovenija spet naša prijazna domovina, domovina za vse. Nova Slovenija, Krščanska ljudska stranka, vam iskreno čestita ob dnevu državnosti.